Ej, živijo folk, jaz sem sam hotel dati moje mnenje na vso to karanteno. Meni se sploh ne zdi to bad bit doma. Meni je prav super, jaz imam prav fajn doma. Stari, to kar neke vrste podaljšen vikend, samo da se nikoli ne konča. Eš, to kar un Groundhog Day, ki se ti dan ponavlja, ampak ta dan, ki se ponavlja, je res fucking super. Kakšen dan malo spiješ, kakšen dan malo več in je teden naokrog. Tako da... Pač... Res ne razumem. Kva folk tok... Apokaliptični survival. Postapokaliptični survival. Ja, še sem živ. Mislim, moje ime je... Matevž. Vsaj tako so me klicali pred karanteno, preden se je... Ampak ja, še sem živ. Včasih se sprašujem, zakaj. Ampak sam, če imam cajt. Kar glede na to, da moram preživeti še za dan, ga niti ni toliko, kakor mislite. Zdaj mi je jasno, zakaj so upokojenci vedno govorili, da nimajo časa. Ja, še kar smo na zemlji, ampak ni nas... Ni nas veliko, samo še tako ena puščica, ali peščica nas je. Ampak se itak ne moramo med sabo dobiti, ker ni interneta, ni signala. Veš, nič ni, ne. Pa edin poštar, ki ga imamo, je na štrajku. Prav, da ima premalo dela, ali ne vem, nekaj tega. Včer sem šel v mest. Malo stvari nabrat pa to. In sem najdel tudi tole kamero. In sem si rekel... Zakaj ne bi zdaj posnil enega vloga, ker pač... Pač zdaj, ker je vse drugač. Ja, sem najdel to kamero, ki je imela 70% baterij. Zdaj... Danes jih ima malo manj, ker sem... Včer pozabil... Ugasniti. Lej, se ne zgodi, a veš. Zdaj v teh... Včasih ni več toliko stvari, ki bi jih pržgal, pa pol pozabil ugasen, pač in se odvadaš. Je pa zdaj začel zmanjkvati hrane iz okoliških trgovin, tako da zdaj lajem ta zadnji fižol. Pa bom začel hujšati. Pač ne hote, posledično. A ja, pa tole je zdaj le kaj zlato. Redkost.
Noč, zdaj bom mogel počasi začeti loviti. Samo šmirka. Veš, da ne ujameš vune srne, ki ima korono. Ker to, mislim, to bi se zajebil. Umoril bi, no. Kako razločiš srno, ki ima korone od vune, ki je nima? Pač ta srna, ki ima korono, se kar samo ujame. Pač ni doživljenja. Mislim, sedaj, če si srna, ki ima korono, sedaj. Te noben srnjak ne pa voha. Lej, verjetno se sprašujete, zakaj živim kle v gozdu in ne v kakšni hudi vili, recimo. Mogel sem se veseliti iz bajte. Pa ne zato, ker pač ne bi bil zajemnino, ker itak ni nobene žive duše, da bi to probrala. So sam mrtve. Tako po štir skup hengajo, ker so navajne, da jih ne sme biti več kot pet skupi. Sploh pa spomini, v teh hišah, kjer so včasih živeli ljudje, duhomorno je, brez veze, se ne splača. Sem raj kle, med ptiči. Do pred kratkim je tudi radio lovil, radio Gaga, ampak zdaj tudi ta ne Gaga več. Že dolgo nisem mene glasbe poslušal. Imam pa zato, glih za tak slučaj, tudi vedno orgelce pri sebi. Orgelce. Že 6 let vas imam, pa še zmer ne znam. Ne, sorry, nisem te mislil vošti. Včasih se pa prav splača. Je tu kakšno bajto, kaj pogledati, koliko sem najdel to kamero in tole cigarco, se kar splača. Ampak še zmer raj živim v gozdu. Jaz pa Harley. Kolega sam glih spi, ga bom potem predstavil. V glavnem, ja, če bo te videe sploh kdo gledal, gre bolj za neke vrste dokumentarc preživetja mene. Poslednega računovodjo, ki mu je zmanjkar računov in nima več kaj knjižati. Ok, toliko za uvod. Ja, zdaj bi predstavil še mojega prijatelja, kolega Harleya. Njegovo ime je Protouch 7. Harlem Protouch 7. Je bolj neodziven. Bolj prazen. Škaj je rekel, pezda? Oh, sam tih skos. Kreten. Te Harley, no. Malo kulture. Ok. To je to. Šerite pa. Subscribite se pa. Vsak like je dobrodošel. Keep on keeping on. Še ugasnem dole. Da se ti ne spal? Dobar. Zdaj im še jaz malo spat. Pa ti pa merki kao, da nam je nov kdo spet sunil. Ok. Battery is low. Please recharge in time. Ne.